Vas bomo pa škatle odpirali. Edini razlog, zakaj sem hotel postati youtuber, je to, da saj enkrat na mesec se počutim, kot da je božič. Zakaj? Ker mi firme pošljajo kar pakete, a veš. Ne, hej, unboxing video bo danes. V bistvu ni sponzoriran video, samo ena firma mi poslala ful stvari. Link z njihovo stranjo je v opisu, če hočete. Tako da zdaj, če imajo slabe stvari, bomo tako zgrajali, pa pa nojo hočel hotel večan, kao z mano sodelovati. Imamo paket ena, nekaj mičkenga. Samo. Imamo paket dve. Prva stvar, jaz moram ta stol zdaj ven sprav. A to sploh gre? Evo, imamo šest koten. Koten, tri colen, ustaviš. Jaz kako to razdereš dejansko? A to lahko samo... Ne, na moške. Af, umazen. Kaj je to tako masno omrš, ta olek? Stol, to je najno zadnje dotikanje. Nikoli več ne bom sedel na tep. Dosti imam tvojega škripanja. Dosti pozornosti si že dobil v video. Sedaj je čas, da te nadgradimo za boljšo verzijo. Torej, pa kle so vijaki, kada jaz bajto sestavljam. Safety number one priority. En močan fun zaštimo. Zaštimo? Zategnu? Zaštimo, je to je beseda sploh. Sem jo glih naredil, kar dodejte v slovar slovenskega knjižnega jezika. Malo lukne v parkec. Čist. To zdaj sploh gre, češ? Dost malo placa za snemat v teli sobi, klele, tako da, nažalost. Sam ta stol moram klej noter sestaviti. Sam nekaj, a to zdrži drgač? To mene celka zdrži, stvari. Tako testiraš stol. Preden je sestavljen, si že gor usedeš. Ne v drugo smer moram. Zdaj pa na tri. Sam izdahem. Stari, imamo to še za boksersko vrečo, ne sam za stol. Čutiš kakovost. Poglej ta šiv. Gucci šiv. Supreme. Pardon, to je od spredi, drugač. To vi vidite. To je od spredi. Nekaj imam garancijo, 24 mesecev. Kaj je to dar? Nič ne kupaš, pa imaš kar garancijo. Daj bom jaz uničil, daj mi še enega. Navodila za uporabo. To bom jaz rab. Samo preverjam kvaliteto, trenutek. Dobra kvaliteta. O, morska zvezda. Ne, me se zubat, no. Au. Znate, un ASMR, a veš? E, dober zvuk. Del to bo slona zdržal, po moj. A gremo kar brez navodil. Jaz vem, kako vdat kolesa gor. Nekaj sem pa jaz poznal. Nekaj iz mojih časov delanja v skladišču za avtodele. O, poglejte to. Bum, bum. A imaš ti taka kolesa? Nima. Se to gre sam tako not, se ne delam nič na robe, a ne? Okej, tam je dobro, tudi telovadba, danes nam rabu nad za roke delat. U, takole, po cesti dol. Okej, dobro. Vedno dobiš te zraven, vedno, mi jih imamo že po moj 100 istih tehle. Navodila, ta stol je dejansko vreden nekaj denarja, jaz ga nočem uničit. Ikea, zakompliciran, tole, mači kašel. Nož, nož, ne? Dvorat nož, če lotno vštane narediš. O, kako sem vesel, da vas vidim. Samo sledi ti li rdeči puščici. To glih prav za mene narejen, da se ne zajebamo. Zdaj dam pa sam noter. Kaj dam not? K pa I. Okej, to je, te so I, a jih vidite? Sam je prav fajn sestavljati, tako svoj stol pa, a je kot dober feeling, isto kaj raj svoj kom sestavljaš, tako bolj moškega se počutiš, mislim koristnega, tudi če si ženska. Koliko rogov pa lahko naredimo, povej, koliko zategnem, do duše. Jem raj bolj zategnil, kot kar premal, je res? Mogoče pa lažje, če na tleh.
To je preobrnen. Jolo. Kje so kle lukne? Ne vidim. Vidim. Pa kdaj je to težko zadent lukne, no? Halo. Prvi test, prvi test. A to je občutek obdobja. O, nekaj mi celo vrat podpira, da je telo v ravnovesju, tako pridobiš pravilno obliko telesa. Mišice dobiš s pravilnim stolom. A je res ful dober, je ful bolj dober. Pa daš gor ročke za gejmat. Pa daš dol ročke. Ne. Ne veš. Edin polet me zanima, če bo to vroče, sam pa je, da imajo noter tehnologijo hlajenja. To imajo vsi te draži stoli, da se hladijo avtomatsko, prek čustov. Ful cool, meni je všeč. Sploh kaj za ston, stari. Smo pripravljeni na škatlo številka 2. Joj, ta je pa malo bolj zaprta. No, zakaj te imam, če ne delaš? Glih prav, ka mi je majt manjkal. Dobar logo, stari. Ej, glih prav za namorje tale majca, a ni? Jaz sem eno z morjem. Oh, en problem. L je. Kako je lahko majca L? Prizadeli so moje čustva. Mislim, M bi mi bila malo bolj všeč, no. Jaz sem itak navajen nosit velike majce, tako da je glih prav. Imamo še črno. Ole. Imamo še pulover. Jo. Jaz bi M velikost. Vidiš, kaj ljudje dvomijo, koliko sem jaz velik. What the fuck, a še en pulover, rekla. Okej, hvala. Dobu sem mailim in model mi je rekel, pejt na stran, izber si kaj hočeš, pošel link in to ti bomo dal v bistvu. Majci nikoli seveda nisem zbral, to so sami poslali. Ej, kontroler sem en vzel. Imamo kontroler, ker gleda levo, desno, če dobi sponzorja, izkorist ga. Šel gledat na stran, kaj vse imajo, imel so tudi to, sem rekel, daj mi to isto, hvala. Oja, touch me. Kaj je to težko, stari? Nova podloga, ta je dobra, ker je širša. Nova prota stari, nova, vidite, širša. Kdo zdaj to rab? Ne, se bom zih za kaj uporab. Dela. Olej se slušalke. Moram jaz vse uničati, zakaj ne moram normalno? Ne. Ha? Slušalke, udobne. Pa za tako ceno so super kvalitete. Samo ena stvar, pri večina teh gaming slušalke, meni sem to fora, ker zgleda tako gromozanske vse. Aloh, White Shark, ok? A poslušate. Ene slušalke tako, neš, one low profile, tako, da so tako malo bolj manjše, ampak malo bolj kvalitetne, da stane tako ene 100 evrov, ha? Za mene. Ori, jaz sem ful zberčan. Sem te so vsem dobre, so dobre, ne skrbiti. O, skorpion. Vse imajo ta von po novem. Aja, to je samo en klasičen USB razdeljivc, kaj imaš pač, kaj imaš še 4 vhode. Ne je pomembno za vas, ampak razdeljivc. A jaz rabim vso to garancijo, me ne rabim. Kaj si tako znam, kaj jaz, garancija ne obstaja več, vse je zastonj. Miška, evo taka lepa miška. Jaz imam rad malo bolj obične tako stvari. V easy, low profile. O, tipkovnica. Koliko bo glasna? To me zanima, koliko bo glasna? O, ja. O, to je pa želez, stari. To je želez. To je želez. A slište mogoče, kako je glasna? To so pa mehanične tipkovnice. Ja, vse sem odprl. On se je ohladil. Imam dobro novo modo. Evo moj novo modo. Da mlah še to majso čest. Pismo, vse kar zgleda cool, a ni? V glavnem, evo moj nov setup. Ko ti piskaš. O, kaj je ta stov, ne, to je pa čist, oho. To je kaj, da bi šel iz Renaulta na BMW. Tak feeling, tuk boljši feeling je, kaj se usedeš. Ja, zdaj pa, a lahko dobim en pullover je. Sam, vsi gledate ta video, ne? Geng, en prosim, kar pošljte. V redu je, dosti že poslali. Mislim, če imate. To bo to za ta video, sostavil sem, nov setup imamo, jaz sem kar happy sploh. Ta stov, ne? Hvala lepa, belemu morskemu psu, mislim White Shark.
link v opisu. Meni se da imamo eno prodajalno v Sloveniji, celo se mi zdi. To je to zdaj, da hvala lepo ste gledali, pritisnite te like, naročite se, hvala Vajčarku za vse te stvari, super ste, se vidimo drugič, aj čao. Vse se sveti, vse. Vse se sveti. Ni prevelika, ni.